Dober dan vsem. Govorimo zdaj o geometrijskem zaporedju, ki je poseben primer zaporedja. Bomo razmislili zelo podobno kot pri aritmetičnem zaporedju, zato lahko pregledate tisti video. Torej, geometrično zaporedje je tisto, pri katerem vsak člen dobimo od prejšnjega, s tem, da pomnožimo z enim količnikom q, ena konstanta. Lahko izrazimo tako ali pa ekvivalentno s tem, da an ulomljeno an minus ena, torej en člen ulomljeno prejšnji člen, je zmeraj enako q, ta količnik, ki je konstantna vrednost. Torej razmislimo zdaj z indeksijo n, ki je ena, dva, tri, štiri, do n. Imamo an, torej za n enako ena imamo a1, za n enako dva imamo a2, ampak a2 je a1 krat q. Potem naslednji, kako dobimo, da a1 krat q pomnožimo s q, torej a1 krat q na drugo. Potem a1 krat q na tretjo in sedaj tukaj kako bomo imeli, razmislimo, če n enak 2 imamo q na prvo, če n enak 3 imamo q na drugo, če n enak 4 imamo q na tretjo, torej tukaj bomo imeli a1 krat q na n minus 1. In torej razumemo to formulo, da an je a1 krat q na n minus 1. Naredimo en primer. a1 je enak minus 1, q je enak 2, pomeni, da prvi člen je minus 1 in vsak naslednji člen dobimo s tem, da pomnožimo z 2, torej da podvojimo. Minus 2, minus 4, minus 8, minus 16. Če iščemo člen 7, torej a7, rabimo formulo a1, ki je minus 1 krat q na n minus 1, 2 na 7 minus 1. Minus 1 krat 2 na 6, minus 64. Sedaj, če imamo en člen in dva enako oddaljena člena, an minus k in an plus k, kaj bomo dobili? Da ta an je geometrična sredina teh dveh. An je kvadratni koren od an minus k krat an plus k. Od tod ime, torej geometrično zaporedje. Geometrijsko zaporedje. Torej, an dobimo od an minus k, s tem, da pomnožimo, torej, pomnožimo s q, kolikokrat? K-krat. Pomnožimo s q, spet s q, tako, k-krat. Torej, an je an minus k krat q na k. Z druge strani, an dobimo od an plus k, s tem, da mi delimo s q k-krat. Torej, an je an plus k ulomljeno q na k. In sedaj, če pomnožimo an krat an, to je enako ta izraz krat ta izraz. Torej, an minus k krat q na k krat an plus k krat q na k. To skrajša in imamo an krat an, an na drugo je an minus k krat an plus k. In torej dobimo to, kar smo iskali. Da je geometrijska sredina. Zato je geometrijsko zaporedje. Torej, poglejmo vsoto prvih nekaj členov geometrijskega zaporedja. Torej, se spomnimo tega, n je ena krat q na n minus ena. Torej, napišemo vsota prvih nekaj členov a1 plus a2 plus a3 plus do an in to lahko značimo tako kot vsota za i, ki gre od ena do n od ai. In sedaj napišemo, torej, eksplicitno te člene, torej, sn je a1 plus a1 krat q plus a1 krat q na drugo plus ta an, pravimo tukaj formulo, a1 krat q na n minus 1. Sedaj, katera je ideja tukaj, da pomnožimo to enačbo z q? Imamo q krat sn je a1 krat q plus a1 krat q na drugo, plus a1 krat q na tretjo in do tega zadnjega, ki je a1 krat q na n minus 1 krat q na prvo. Torej, q na n minus 1 plus 1, torej q na n. Sedaj odštejemo te dve enačbi, prva minus druga, s sn minus q sn in tukaj, ko odštevamo, vidimo, da se uniči skoraj vse, ker ta a1 q minus a1 q se uniči, a1 q na drugo minus a1 q na drugo se uniči, a1 q na n minus 1 se bo uničil z enim členom, ki je tukaj in kaj ostane? a1 in potem še ta ostane, ampak smo odšteli s tem, torej minus a1 q na n. Tukaj izpostavim sn,
krat ena minus q, tukaj izpostavim a ena, ena minus q na n, in vse to zdaj delim z ena minus q in dobim, da sn je a ena krat ena minus q na n, ulomljeno ena minus q. Torej, to sedaj naredimo primer, recimo imamo a ena enako 3, q enako 2, torej vsak člen dobimo od prejšnjega, tako da podvojimo, 3, 6, 12, 24, 48, recimo da nas zanimajo samo te zdaj. A ena plus a 2 plus a 3 plus a 4 plus a 5. Vsota za i, ki gre od 1 do 5, od a i, je ta s 5, rabimo formulo, a 1 je 3, ena minus q na n, ena minus 2 na peto, ulomljeno, ena minus 2. In torej tukaj dobimo 3 krat 1 minus 32, ulomljeno minus 1, minus 31 ulomljeno minus 1, 31, krat 3 je 93. To lahko rabimo tudi, da seštejemo prvih n potenc od 2, torej a 1 enako 1, q enako 2, imamo 1, potem 2, 4, 8, 16, to prav 2 na nič, 2 na 1, 2 na drugo, do 2 na n minus 1 bo člen an, tudi je dovolj, da pogledamo to, ne, an 1 krat 2 na n minus 1, torej 2 na n minus 1, torej bomo sešteli 2 na nič plus 2 na prvo do 2 na n minus 1 in vidimo, kaj dobimo, rabimo formulo tukaj, a 1 je 1, 1 minus q na n, 2 na n, ulomljeno 1 minus 2, torej tukaj imamo 1, minus 1, pomnožimo števec imenovali z minus 1, tako da tukaj imenovalcu imamo 1 in tukaj imamo 2 na n minus 1, torej to je enako 2 na n minus 1. Tako, prosim, všečkajte in upišite se, hvala.